UKC Maribor, bi se rad zahvalil Društvu urloških bolnikov Slovenije, ki nam je podarilo ta inštrument. Gre za fleksibilni cistoskop, ki se uporablja pri diagnostiki predvsem raka sečnega mehurja. Letno tovrstnih preiskav opravimo več kot 1000. Trenutno imamo 3 tovrstne aparature, tako da to je četrta aparatura. Do sedaj smo uporabljali tudi rigidne cistoskope. Razlika med obema inštrumentoma je očitna, tako da ga, kot vidite, ta novi inštrument je upogljiv, se prilagaja krivinam sečnice in zaradi tega je sama preiskava tako rekoč neboleča in izvedljiva tudi pri nepokretnih bolnikih. Zraven smo prijeli tudi fleksibilne prijemalke, ki pašejo skupaj s tem inštrumentom in omogočajo odvzem vzorcev tkiva iz sečnega mehurja ali pa odstranitev, na primer, stentov iz sečevodov.